eno dekolca tudi ima veliko daru in zna na pamet stvari risati sebe izredno, mislim. Tako da je človek vesel, ko vidi take talente, ne. Eni so pa pridni, po posnemanju znajo lepo risati in imitirati tisto, kar vidijo, ampak občudujem tiste, kar iz sebe delajo, ker nimajo zavir, ker se upajo potegniti črto, ne. No, tale fant je tudi zanimiv, to sta dvojčka, Jure pa Andraž, fajn rada rišeta, pa ptice, no, sploh je specifično to za take otroke pri teh letih, 9, 10 letih, da svojo domačo žival rišejo ali pa kakršnokoli žival. To je že bolj podobno ruševcu, to so pa to, ja. Divji petelen. Tako. No, in to je 10-letnik in je tudi oba bratca, dvojčka sta izredno pridna in delovna in nimata zavor, ne. Se upata slikati in narediti in jih ni strah, ne. Pri risanju pa pri slikanju, če ti je strah, pa da si pač ne veš, a si prav naredil ali ne, ti se zavorajo, moraš iti prehoditi, ne. No, na svilo, ste se že lani verjetno videl, ljudi izredno radi delajo, jih zelo sprošča, barva lepo teče in se včasih marsikaj zgodi, kad nisi predvidel in ti se tudi nekaj lepega, ne. To je Pija Vrbole, ta bo imela danes nastop, je vsestranska umetnica, tako da v onem koncu tamle so pa tudi se malo letos lotili portretov, avtoportretov, ki je težko, a ne, jasno, to je ena težka zvrst, ampak zanimivo, s pomočjo domišljije so dočarali, a ne, eno stanje okrog tega portreta. Ona ima rada te take divje, mitične živali, ja. Fant, to je pa ta Andraž, on pa občuduje slikarko Frido Kahlo, Mehikanko, ki je pa vedno, ki je slikala portret, je vključevala v svoj portret oziroma v ozadje tudi njene domače živali in rastlinje iz tistega področja iz Meksike. No, in se je pa on tudi odločil, da bo svoje 2 ptice naslikal v portret, okrog portreta. In se je kar potrudil, no, za 10-letnega je kar super, ja. Je kar v redu, ja. No, pa kot vidite, tukaj tudi na steklo delajo, zelo radi, je tudi malo drugač kot akril, treba najprej skico narediti, pa jo potem dati v spodnji pod steklo in malo uporabljaš barve za steklo ali pa akrilne barve tudi. Tukaj so pa fotki, ki jih malo fotografiram med delom. Ko delajo, ja. No, pa so pa tudi zunaj, to so še tukaj, ja. Spet svila, risba, no, ta je 8-letna dekelca, ima tudi močno risbo, tako ni plaha, se upa, potegn črto, kar me zelo veseli. In tako si vesel, ko vidiš te nove generacije, ki so kar precej drugačne od tistih prejšnjih, pred recimo 30 leti, ko smo začeli tole šolo. Zdaj so veliko bolj svobodni, veliko bolj se upajo razmišljati na svoj način in stojijo za svojo tisto idejo, ne, kar me veseli. Koliko ste jih pa tako letos, koliko jih je zaključilo? Letos jih je tam okrog 14-15, no. Jih je zaključilo? Eni pridejo pa grejo, ne, mislim. Hodijo nekaj časa, par mesecev, potem naredijo pauzo, pa se spet vrnejo, pa spet delajo. In to, koliko tako vsak napravi približno? Ja, kar veliko naredi, no. Za to razstavo je vsak zbral 3 izdelke, akril, svilo pa risbo ali pa steklo, kar dosti tega naredijo, ne, ker pa tudi veliko dajo naprej kot darila starim staršem ali pa prijateljem, pa tako mamici za rojstni dan, kaj naredijo, ne. In to ustvarjajo tu v vaši galeriji v Domžalah? Tole bojo oni nazaj dobili, vse to dobijo oni. Mislim, ustvarjate pri vas? Ustvarjajo pri meni, ja.
potem pa vzamejo to domov, je to njihovo. Se imajo že doma cele galerije nekateri. Kjer je čez kakšno leto, 2, 3 lahko še samostojno razstavo imel. Seveda, ja. Ampak je treba narediti selekcijo, ne? Mora res biti nekaj, da bo nekaj posebenega. Ne? Ja. Zato pa takole na koncu leta vedno naredimo to, da otroci zgradijo eno spoštovanje do te umetnosti, ki jo delajo, sploh do umetnosti, ne? Da jim vzbudiš spoštovanje in da znajo to ceniti, da ni to kar tako neki, ne? Ja, da je to iz njih ven, ne? Tako vas bom še peljala semle. Tukaj so pa ponavadi risbice, bolj razstavimo črno-bele, za ene to težje narediti, odvisno, ne? Kakšen dar imaš. A to je z svinčnikom? To je samo svinčnikom. S svinčnikom, ja. Ampak so čudovite te sence. Ja, ja. Tukaj moraš obvladati proporc, potem moraš biti potrpežljiv in vse kar dolgo časa to nastaja, ne, preden je zaključena taka slikca. Ja. Po se vidi kar prav vsaka dlaka, vsako perje. Ja, ja. To je 13-letna, ki ima res izreden smisel, izreden dar za risbo. Se je še več tega naredila, ampak tole se je odločila, da bo dala za razstavo. No, tale deklica Kaja Goren, se jo verjetno poznate še iz prejšnjih let, bo pa jutri nagrajena v Ljubljani, v občini Ljubljana. Jo bo nagradila, oziroma Lions Club International, ker je prišla med finaliste s plakatom za mir. Ona je tretja, dober dan, živja. Tretja najboljša je njena slika v Sloveniji za plakat za mir, ki smo delali. In bo obe jutri nagrajeni tam, ker jutri tudi ta obletnica leonizma v svetu in zato je pa tak velik dogodek v Ljubljani jutri. Ja. No, to so pa ostali in to je ta Kaja, ne, kot sem rekla, mislim, da je izredno dobro tudi riše. To je kaj z barvicami ali s flomastom? Najprej je to na papir naredila, pa je dala potem pod svilo, potem pa s specialnim takim peresom nariše gor na svilo, iz nečem, ki se imenuje kontura. In se to pa strdi in ostane fiksna slika, ne. In je pustila pač kar črno-belo, je rekla, ne bo enkrat ena črno-bela. In pa te dve slikce so tudi njene, tako zelo ptiči, ja? Malo kot japonsko slikarstvo, tako fino. No, tale, ki je tigra naredila, ta je pa sprejem se naredila na oblikovni gimnaziji in bo od jeseni hodila tja. Ja. Maša Ličen. No, to je spet delo na svilo, ki je strašno zahtevno, ne? Ker mora biti dobra risba, pa natančen moraš biti izredno. Lahko si pa tudi kaotičen, ne? Sam potem bo pa taka bolj abstraktna risba, nastala, kot je tale. Ja. Zdaj odvisno, kakšen je otrok. Ja. Če bolj živ otrok, bo bolj barve mešal, pa bo bolj taka eksplozivna slika. Eni so pa zelo urejeni v svoji glavi, ne? Pa imajo radi perfekcionizem. Še tudi zunaj tudi mata nekaj, ne? Zunaj imaš tudi, ja. Dober dan, živja. Kar pogledajte, imamo tudi noter, pa bomo pa v zunaj sedeli. Ja. Te so pa že malo drugače. Te so pa tisto na svilo, ali kaj? To je spet svila, ja. In po svojih domišljijskih zadevah. Tale fant ima že kar svoj stil, že tudi hodi nekaj let sem in se je razvil tako, da ima že nek svoj stil, ne, svojo izpoved. Zanimivi oblaki. Ja, hodi na morje, pa opazuje morje, pa oblake, skale in otoke in se je pa posvetil letos kar tem. In na vse te tehnike, na steklo, na svilo in na akril je to isto tematiko
obravnaval. In sem vesela, da se lepo razvija. Lepo je, ja. To so pa ostale tako 12-letne deklice, ki že malo bolj obvladajo zadeve, imajo več prakse. Tega noje je tudi fajn Tudi narediti. tudi, ja. Prav tisto, da sedi pa ga gor gleda. Ja. Tu bodo pa pol še zunaj. Potem bojo pa ljudje zunaj sedeli, zdaj, kadar boste vi hoteli, dobro v 5 ne bi začeli, lahko te deklice naredijo tisti svoj skeč. Pa bolj bodo tudi risali kaj Pa zunaj. tukaj sedijo, tam bojo še tudi eni risali potem, ko se naberejo, ne. Ja. Tako da bo tudi malo še likovni zaključek. Ja, kakšne starše ali pa prijatelje narišajo, ja. Jaz sem pa še vmes nastojala, postavila še ene moje starejše slike, starejšega datuma, čistko za okras, ne, da je malo kontrasta na zeleno barvo. Pa sem dol v galerijskem prostoru vzela te dve ven, sem rekla, da bomo malo popestrili, olepšali vrt. Dobro, hvala vam. Pa čim več otrok spravite lepo do Ja, velikih je že arhitektov, slikarjev, ki so... mojstrov slikarije. Ne? Ja, zdaj že hodim na razstavah mojih bivših učencev, ki so akademski slikarji, arhitekti so znani, ki so tukaj prve korake naredili. Ne? Koliko pa se jih približno, koliko 30 let približno imate zdaj že to šolo? Ja, zdaj koliko je vsega, nisem nikdar štela, ampak zelo veliko. Bi rekla, da koliko je že znanih slikarjev, torej akademskih slikarjev, bi rekla sigurno 20, 25, pa mogoče 5 do 10 arhitektov. Imate pa prihajajo še letos nazaj, pa ne. 30 letnico imate, ali bo naslednje leto 30. Enostavno sem kar spustila to, no, nisem nič o tem razmišljala, ampak ko sva se prej pogovarjala, sem rekla, se je pa res, zdaj pa leta 2017, 87. smo začeli prve te delavnice imeti, ne, ja, po 30 let. 30 let, Zgleda. to je pa kar Ja. lepa številka. Ja, ampak važno je, da delamo, se mi ne gre nič, da bi kaj, ne vem, na kakšen pump to dajala. No. Pa Jaz sem da vsem so otroci zadovoljna. zadovoljni z risanjem pa z slikanjem, ne, in Ja. da jih motivira ena taka fajn priznana slikarka, Ja, kot ste vi. verjetno, da Ne. so, zato pa pridejo, pa se prijavijo, pa jesen spet, ne. Sicer ne maram nekega velikega števila otrok, glih toliko, da smo vsi zadovoljni, da lahko v miru delamo, ne. In se pa, če jih je manj, lažje posvetim vsakemu posamezniku in je to boljše. Ja. Lepo, hvala. Hvala vam. Pa čestitke Ja, hvala vam. ob zaključni razstavi. Ja, sem zadovoljna, pa da je še tako lepo vreme, ne. Prav čaroben, res je lepo. Hvala. A res to bo tako, gospod Lepne, bravo, lepo. To je pa gospod Lepne. Ja, to pa sliši veliko o detku in o, mislim, debatah, ki jih imata. In je to, mislim, se mi zdi, da je okrasen. Da je ena taka lepa simbioza med tema dvema, ne? Ja, to je pa res čudovito. Zdaj se pa lepo v miru vse pogledajte, kar kot boste hoteli, Olga vam bo naredila drink ali karkoli. Olga bo na, ne? Olga je tam imam rdeče vino, je Andraž, Andražova slikca, tamle so pa pande, najljubša tematika Ljubka. Moje ta. Ne, ono je tudi moja. Ja, Ja, ker sta dvojčka, je Andraž naredil to stran, Olga pa to stran. Pa to stran. Pa tole, to je pa, no, a daš povedati? Moja Mona Panda. Kako je pa ta nastala? Kako je ta Mona, zakaj je Mona Panda? ne vem, Mona Lisa sem pa naredila. Pa pa Mona Panda naredila. Ja, je hotel Mona Lizo narediti, ne po Leonardo da Vinciju, ampak ima pa rad
Pande? Je pa spremenil Mona Panda. Mona? Monopando. Mona Pando. Ali dobro. Ja. Je tale malček je že to. Ja, dobro je. Vse koga je. Ja. Pa je pogleda. Ja. Redu je, ja. In kako to datirati? Pande rišeš? Čist malo program. Imaš pol tudi kaj plišaste pande doma? Ja, kar velik program. Ker velik. Klican, da bolj mislim. A ti si se pa bolj na ptiče? Kaj pa to muca ali? A tako skrbi? Ja, lepo. Ne sam jaz. A ne sem ti, no, kako je elegantno, ne? No, takole, gremo pa sad jaz samo malo gorjavo. Zdaj pa, ko smo se vsi skupaj tukaj dobili, sem zelo vesela, da imamo tako čudovit sončen dan in tako veliko čudovitih del, ki so jih otroci ustvarjali prek celega leta z velikim entuzijazmom in prizadevanjem. So me pa zelo lepo presenetile pred dnevi, ko se je Pija in Maša, ko ste se javili in ste rekli, da ste napisali nek skeč in da ga želite danes uprizoriti. Tako da, prosim, izvolite. Maša, Nina, Živijo, sva jo spet vidi. Ste tudi vidno prišli na razstavo? Ja. Zelo sem lačna. Jaz pa ne? Ne, jaz pa ne. To ne jagode. In ko smo že ravno pri jagodah, poznata vic o jagodi? Ne, povej ga. Zakaj je jagoda oblekla pisano srajco? Jaz ne vem. Jaz tudi ne. Kaj pa vi? Zakaj? Zato, ker je šla na razstavo. Jagod je zmanjkalo. Lej, tu so še banane. Evo, izvoli. Ko smo pri banane, ste slišali vic o banani? Ne, povej ga. Zakaj ima banana rade, da jo lupiš? Ne vem. Povej. Zato, da dobi krilo. Tako, kaj imam jaz? Ja, točno tako. A se spomnite, kako smo packali z rdečo in modro barvo? Ja. Zelo je bilo zabavno. Pripravila sem vic o tem. Povej ga. Povej. Rdeča barva reče modri. Dajva, narediva sliko. Rdeča in modra barva se zlijeta na platno. In potem nastane vijolična barva. In potem barvi rečeta: poglej, kako lepa barva. Ta bo pa lahko na sredini najine slike. Potem pa se oglasi majhen glasek. Jaz ne bom na sredini slike. In barvi se obrneta in zagledata majhno vijolično barvico, ki odkoraka stran. In potem se barvi spogledata in rečeta: no, toliko o najini sliki. Počakajte, nekaj smo pozabile. Mi smo že jedle, kaj pa naj še prijatelji? Prav. Poglej, tukaj imamo bombone. To je Počakaj tam. Še je. Samo še malo. Počakaj tam. Prišli smo na razstavo, se pogovarjale, jedle in dale bombone našim prijateljem. Ampak nekaj manjka. Se res pogledati si moramo še razstavo? Ja, pridi tam. Počakaj, dobiti se še moramo.
Adijo. Ja, odlične so bile. Ljudke, odlične. Kako se same? Odlično, sedaj prosim, poglejte na stavo, pa se dobimo zunaj, bomo malo prigriznili, pa popili, uživali v lepem sončnem dnevu ob umetniških delih naših mladih ustvarjalcev. Bomo se malo pogledali, da Za tega pa še nimam imena. Ta je hčerka od nje. A bo začela, si že začela? Ne bom. No, prav. Ni problema, vse je individualno. In ti boš dobila jutri tretjo nagrado. Ja, Lions Club International med finalistkami je za najboljši plakat. In to tretja ta najboljša v Sloveniji. Ja, tako, res, Pridna. zelo. To, veliko uspeha naprej, no? Sigurno. Kaj delaš, portret? Po mami čist prgmah biti. Aha, opala. Ma ne moram, sad ne tančne. Križnika sem lahko smokal.